Mišo, ki se raziskovalno in pedagoško deluje na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Ukvarja se predvsem slovensko zgodovino 19. in 20. stoletja s glavnim poudarkom na zgodovini planinstva, alpinizma in odnosa človeka do narave. Je avtor večjih knjig, številnih člankov, kolumn, pripravljalec in narator v mnogih radijskih in televizijskih oddajah. Je glavni urednik največjega slovenskega spletnega portala Friko.si. Izvolite. Ja, še naslov predavanja bom povedala. Slovenska planinska izobraževanja do druge svetovne vojne in pomen za slovenstvo. Lep pozdrav. Pred par minutami nazaj sem reč pozdravljene, no zdaj se je stvar malo obrnila, tako da tako rečem pozdravljeni. Hvala lepa kolegica Lamut za najavo in za besedo. Kot je že Ana Marija povedala, v bistvu bom nekako prikazal teh 20 minutah, prosim 5 minut reči, se opozori, ker znam biti drugače predolg. V bistvu bom pokazal vsem tem segmentu raznih izobraževanj, ki smo jih imeli moč poslušati tukaj te dni, je v bistvu tudi planinstvo danes, torej stvar, ki jo najlažje povežemo s Planinsko zvezo Slovenije, torej danes bi temu rekli plezalne šole, alpinistične šole, tudi izobraževanje za markaciste, za planinske vodnike in kup drugih v bistvu vej, s katerimi se lahko človek izraža v gorah. Vse to je nekako v sklopu tudi enega širšega izobraževanja. Jaz bom tule, torej z kolegom Matijom sva pripravila en prikaz, predvsem dveh vej udejstvovanja v gorskem svetu, in sicer vodništva in alpinizma, ker sta ti dve veji bili najbolj dejavni oziroma jih lahko nekako prikažemo kot izobraževalni pred 100 leti. Danes poznamo planinske šole, planinske krožke, ampak to je stvar povojne organizacije Planinske zveze. Pred 100 leti Planinske zveze ni bilo, je bilo Slovensko planinsko društvo z svojimi podružnicami, ki pa je v bistvu nastopilo, bilo postavljeno, ustanovljeno predvsem zaradi enega nacionalnega boja napram Nemcem, ki so si uzurpirali oziroma so bili najbolj dejavni v slovenskem spetem svetu, predvsem okrog Triglava. In Triglav, Triglav je srčika v bistvu ene planinske zgodbe in tudi slovenske zgodbe, ampak vseeno, torej v našem kontekstu planinske zgodbe, o kateri bom govoril. Zmeraj nekako začnemo in na koncu pridemo na Triglav. Torej, Triglav je najpomembnejši nacionalni simbol slovenstva, o tem verjetno se lahko strinjamo, in danes nekako velja ena taka fama oziroma kar rek, da nisi pravi Slovenec, če nisi bil na vrhu. Ne vem, za koliko od vas to velja, ampak generalno je nekako v faktih tako, da okrog 500 do 600 tisoč Slovencev po izračunih Fakultete za šport letno obiskuje gore, ali so to nizki kuci, ali so to višji, ali je to visokogorje. Večini je cilj Triglav, na letni bazi pa slovenske gore danes, torej v današnjem času obišče 1,5 milijona obiskovalcev. Če dam spet podatek na naš Triglav, pred 120 leti je bilo v letnem izračunu oziroma na leto približno 200 do 300 obiskovalcev na Triglavu. Danes, pred 14 dnevi sem bil v sklopu obletnice Krederce, 120 let izgradnje. Pod Triglavom nisem šel na vrh, ker jih je tisti dan bilo na vrhu več kot 300 in v bistvu kolona preko grebena me je odvrnila. Tako nekako zgleda ta kolona danes in to je realnost. Torej, v hribe se hodi, gorski turizem je zelo izrazit. Včasih, kaj sem hotel prej reči, Triglav je danes v grbu in preko grba je v zastavi Republike Slovenije. Dejstvo je, da ima vse to korenine dobrih 100-120 let nazaj, torej v tem
vzponu slovenskega planinstva, seveda z Aljaževim stolpom. Predtem pa še ni bilo take kontinuitete obiskovanja gore. Pri nas so obiskovali redki posamezniki in še to po večini, oziroma lahko rečem, kar predvsem s pomočjo vodnikov. Torej, ena veja, ki jo bom danes prikazal, so vodniki, gorski vodniki. Ta poklic, tudi tedaj je bil že to na nek način poklic, čeprav so seveda bili to domačini pod gorami, je danes ponovno poklic. Imamo izobraževanje za gorskega vodnika, ki ni planinski vodnik, torej to ni enoznačna stvar. Stari gorski vodniki 100-120 let nazaj so pač na svet prišli oziroma so postali dejavni zaradi tega, ker so gore začeli obiskovati tujci oziroma ljudje, ki niso živeli pod gorami, ki jih je zanimalo, kaj je tam čisto na vrhu in so želeli priti tja, ali so bili raziskovalci, botaniki, geologi, največ tovrstnih razsvetljencev. To je tudi čas, ko največ ljudi začne obiskovati gore in domačini so videli dober vir zaslužka. Torej, obiskovalci so potrebovali gorske domačine za to, da jih peljajo v hribe. Takrat seveda ni bilo še dobenih poti po naših hribih, tudi koč planinskih v današnjem smislu, 200 let nazaj, seveda še ni bilo, začetki vodništva. Lahko bi rekli, da so prvi vodniki bili tisti, ki so spravili Hannibala čez Alpe, na primer. Torej, spet so bili domačini pod gorami. Pri nas pa seveda tisti, ki so živeli najprej, govorimo, ker prva stvar, če govorimo o nekem mejniku vodništva pri nas, prvi spon na Triglav, spet smo pri Triglavu 1778. leta, to je na primer 8 let prej, kot so bili na Mont Blanu ali celo 22, preden so bili na Velikem Kletku ali Grossglocknerju. Triglav še danes velja za zelo zahteven planinski vrh. Težko je priti gor, pa je danes opremljena pot, greben, najbolj zloglasen greben, ki ga vidimo tukaj, je bil včasih 30 cm ozek in gorski vodniki so peljali te kliente tam čez njega, tu se vidi na primer, ona dva okobal jahata v strahu, globel, levo, desno, 300 metrov, on si pa prižge pipo, taki junaki so bili ti domačini, nič strahu niso imeli, ampak to so tisti, ki so imeli naravne danosti, da so res dobro vodili v gore. No torej, če spet se navežem nazaj na Triglav, prvi pristop na Triglav je bil povezan z gorskimi vodniki, torej 4 danes srčni možje, katerih spomenik lahko vidimo v Bohinju, od teh so 3 bili, 2 sta bila rudarja, eden je bil lovec, eden je bil pa v bistvu ranocelnik. Stvar je bila takšna, da je Žiga Cojski je bil fužinar, imel fužine, tam v bohinjskem koncu želel izvedeti, v bistvu razpisal nagrado za vrh in želel informacije, on je takrat nabiral kamnine, minerale in tako naprej. Zanimalo je, da tudi so nahajališča rude morebitna v Triglavskem pogorju. No in ta njegov ranocelnik je nabral torej še 3 krepke domačine in v 3 dneh so nekako našli pot in prišli na Triglav. Torej so iskali domačini pot. Jasno je, da so domačini marsikje bili že nekoč davno na vrhovih. Na Triglavu morda ne, ker je težko pristopljen, težko dostopen, ampak kakšen grintavec, kjer je do vrha travnato pobočje, verjetno lahko bil osvojen že pred 500 leti, ko so kakšni domačini tam gnali kako drobnico, pa jim je šla previsoka, ali kot je rekel Jakob Aljažda, domačinu, pastirju, srce ne miruje, dokler ne pride na vrh in pogleda navzdol. Domačini, o katerih lahko danes v kontekstu slovenske pokrajine govorimo, so bili seveda Bohinjci, najbolj dejavni gorski vodniki. Potem so bili Kranjskogorci, Mojstrančani, Trentarji, katere je
svetovno slavo pripeljal Julius Kugi s svojimi knjigami in seveda tudi domačini izpod Kamniške Bistrice. Če ste morda pozorni na ta znak na prsih, videli bomo čez nekaj trenutkov. Pri nas, v naših gorah, kot sem že v začetku povedal, so takrat 120 let, 150 let, oziroma 150 let nazaj so v naših gorah delovali le Nemci oziroma nemška planinska društva. Nemci so v bistvu pri nas tudi postavili prve koče in gradili prve, markirali prve poti in seveda so bili klienti, večinoma tujci, zato so gorski vodniki že z enim preko uradnega reda za gorske vodnike vodeni, seveda vodili največ Nemce in bili nekako člani oziroma evidentirani pri nemških planinskih društvih. Te planinske organizacije v Slovenskih gorah so izvajale tečaje, ker so učile domačine, da so postajali gorski vodniki in seveda so jim postavljale določene normative, torej njihove dolžnosti in obveznosti na teh tečajih. Prvi tečaj v naših gorah je bil 1894. leta in sicer v Mojstrani, seveda v organizaciji avstrijske oziroma nemškega planinskega društva. To je leto, ko smo Slovenci imeli šele eno leto slovensko organizacijo planinsko, SPD, Slovensko planinsko društvo, je bilo ustanovljeno 1893. leta v Ljubljani in seveda Nemci so nekako formirali prve gorske vodnike v naših gorah. To so ta obeležja oziroma znaki gorskih vodnikov v naših koncih. Vidi se torej nemški planinski znak gorskega vodnika in potem kmalu že ta na sredini, torej znak SPD-jevega slovenskega gorskega vodnika. SPD je začel izvajati svoje vodnike za tečaje za gorske vodnike in sicer 1906. leta je bil prvi tečaj, potem jih je bilo še nekaj. In tudi redi oziroma pravila za gorske vodnike so bila potem nadgrajena in v 30 letih, ko seveda nemških gorskih vodnikov pri nas oziroma vodnikov, ki bi bili registrirani pri nemških planinskih društvih, ni bilo več. Zdaj, na kratko smo preleteli to izobraževanje oziroma vejo vodništva domačinov, ki so v bistvu potem s klienti tudi ustvarjali prve alpinistične vzpone. Če govorimo o gorskih vodnikih, govorimo tudi o začetkih alpinizma, ampak če gremo pa malo širše, torej obstajali so pa tudi posamezniki, predvsem posamezniki, ki so hodili v gore brez gorskih vodnikov, in to so potem malo bolj že športna dejanja oziroma v športni maniri iskanja novih linij. In pri nas se nekako prvo neformalno združenje alpinistično pojavi v začetku 20. stoletja z skupino Dren. Drenovci so bili zbrani okrog Bogomila Brinška in Rudolfa Badjure, ki sta v bistvu poznana tudi še iz enih drugih zgodovinskih stvari politično in naprimer Brinšek kot prvi pokrajinski fotograf v tistem času. Torej, ti mladi fantje, predvsem študente, ki so bili zbrani v Ljubljani, so začeli plezati, so se družili, so se tudi samo izobraževali preko informacij iz tujine, ampak nekega uradnega izobraževanja, alpinističnega plezalnega, pri nas še pred vojno ni bilo. Ključni moment razvoja in da danes lahko govorimo o enem dejstvu, da smo Slovenci že preko 40 let v svetovnem alpinističnem vrhu, je v bistvu turistovski klub Skala. Skala je bila ustanovljena v Ljubljani 21. leta in tudi to prvo leto so že izvedli alpinistično šolo. V pravilih, v statutu so si zadali torej nalogo, da vežbajo svoje člane in mladino, torej učne osnove
so ključne za razvoj. Torej, skalaši so potem do začetka druge svetovne vojne bili glavni protagonisti alpinizma na Slovenskem. Večina sicer je bila članov tudi Slovenskega planinskega društva, ampak Slovensko planinsko društvo v tem času alpinizma ni tretiralo kot nekaj dobrodošlega, ukvarjali so se z gospodarskim razvojem, torej gradnjo koč, planinskih poti in tako naprej. In ti mladi fantje so se pač zbirali v skali. Skala je pomembna v širše slovenskem okviru, zaradi tega, ker so v bistvu začetniki smučanja, torej da danes govorimo, da smo Slovenci smučari, pa da smo planinci, pa da smo alpinisti, torej da smo hribovci, nekako izvira iz skale. Konec koncev so skalaši bili strašno dejavni v enem širšem kulturnem smislu, so v bistvu ustvarjalci prvega slovenskega celovečernega filma in tako naprej. Torej, še in še o skali, ampak v bistvu danes v kontekstu tega izobraževanja ne bomo tako dolgo in na široko potem. Se pa vem, kaj je zagrabil, da ne gre naprej. No, v 30 letih se tudi SPD začne, ampak v povezavi s skalo. Torej, odločili so se, da bodo tudi oni, SPD, bi lahko rekli, danes je enačaj Planinska zveza Slovenije, no so se tudi oni začeli dejavno ukvarjati z alpinizmom s pomočjo skalašov. Skalaši so bili učitelji na njihovih tečajih. No, pomembna pa je ta tako imenovana akademska skupina SPD-ja, ki je v bistvu združila v konec 30 letih mlade študente in bila v tistem času tudi najbolj dejavna v enem izobraževalnem in tudi udejstvovanju v hribih. Če pogledamo mogoče še čisto na hitro, kolektivi alpinistični v Sloveniji 28. leta pomeni, tukaj so se tudi izvajale alpinistične šole, vidimo, da je 28. leta bila šola izvedena le na 2 mestih. Seveda druga svetovna vojna, potem, kot smo že nekako lahko slišali, in je stvar zelo diskutabilna, prenese zelo razmah športa. Torej, nova oblast zelo podpira množičnost in alpinizem, predvsem pa planinstvo je idealno, torej športni poligon za vse delavske, predvsem delavske množice. Tu vidimo že, torej imamo 10 alpinističnih kolektivov in čisto tako en podatek iz leta 2008, nekako približno na kolikih mestih. Danes bi malenkost lahko bila drugačna slika, ker se pač vsako leto spreminja, enkrat so v enih mestih šole in enih krajih, in tako naprej. No, torej, danes, če vidimo, da smo imeli alpinistično izobraževanje sredi 30 let na 2 mestih, ampak ker je bilo postavljeno zelo dobro, torej skalaši so s pomočjo potem SPD zastavili zelo dobro alpinistično izobraževanje, lahko danes v bistvu žejemo sadove vsega tega z, na primer, podatkom, da imamo Slovenci alpinista z največ svetovnim, najpomembnejšim priznanjem Zlati cepin, 4. Daleč za njim potem ni nikogar oziroma nekaj redkih svetovnih najboljših alpinistov, ima 2 zlata cepina, torej zlati cepini so neki Oskarji alpinizma. Od 92. leta se podeljujejo, 24 jih je bilo podeljenih, Slovenci smo dobili 7. Pred 14 dnevi smo dobili svetovno prvakinjo v športnem plezanju. Torej, govorimo o eni športni panogi, ki je izjemno razvita pa je prav zaradi tega, ker so bili postavljeni odlični temelji, seveda na tradicijo nečesa, in to je tisti, ta boj za gore, s katerim sem začel na začetku, torej Nemci, Slovenci, naše gore, slovenske gore danes, Triglav. Posledica je danes boljša infrastruktura v smislu poti, koč, ker so tekmovali, kdo bo imel več svojih poti. Posledica je seveda bila večja afiniteta do gorskega sveta, tudi širših slovenskih množic in ta
torej planinski boj se je v 20 letih, torej z skalo prenesel v stene in začel se tako imenovani boj za stene, torej Clement Hugh, nisem ga omenil ni časa, ampak ideja prvih teh naših skalašev je bila, da slovenske stene ostanejo slovenske, šlo se pač za primat, torej prvenstvo, kdo bo zlezel prvo, kdo bo zlezel najtežjo smer in naši plezalci so se trudili, da bi bili to oni prvi, seveda so bili spet Nemci, tisti nemški alpinisti, tisti, ki so jim bili največji trn v peti. To je to v glavnem z moje strani, mislim, da sem bil tu nekje časovno. Hvala lepa za vašo pozornost. Hvala lepa, Peter. To je eno zelo zanimivo predavanje, smo poslušali. Zdaj vas bi prosila, če imate kakšno vprašanje. Ja, jaz bi samo dodala bolj vprašanje. Namreč o tem simbolu Triglava za slovenstvo, jaz sem pa prej govorila o morju, ki je tudi del grba. In bi ob tem omenila, da se je že takoj tudi na prvih ladjih splošne plovbe Vladimir Štolpa, ki je bil eden izmed pedagogov v pomorski šoli, narisal kasnejši grb splošne plovbe Triglav in morje. Vmes so kasneje sicer dodali sidro. In tako smo mi potem poskušali tudi s to knjigo, sidrali smo se na morje, zadeti morje s pogledom na Alpe. Tako da se ta simbolika s Triglavom nekako ujame tudi tukaj, ker se nam je zdelo, da je to eno in drugo. Drugo, kar sem želela povedati, je, da najdemo med planinci tudi jadralce, povezane z morjem. Recimo Aleš Punaver, mislim, da tudi vam predala gospa Punaverjeva precej gradiva, kot znan alpinist, je bil tudi ladijski konstruktor, jadralec in je tudi recimo Pomorski muzej prevzel nekaj gradiva od njega, tako da se mi zdijo ene take povezave v teh primeri zelo smiselne. Konec koncev, ko predstavljamo Slovenijo, z njo rečemo, imamo morje, imamo gore. Imamo gore, ne. In tretje, kar sem pa želela vprašati, ste omenili, da naj bi bil alpinizem oziroma to življenje z gorami športna panoga. Jaz, kot spremljam popolnoma lajke zadeve, jaz dejansko vidim že to kot način življenja, že skoraj bolj kot športno panogo. Ja, zdaj, veste kako je, če boste vprašali alpinista, ali je alpinizem šport, bo večina rekla, ne, to je več kot šport. Seveda je pač več teh raznih psiholoških komponent zraven. Dejstvo pa je, če čisto formalno gledamo, je pa stvar takšna. In alpinizem in športno plezanje sta uvrščena med športe Olimpijskega komiteja. Mladi športniki, torej ti, ki trenirajo, in alpinisti so lahko vodeni kot pač športniki z razredi, kar pomeni, da konec koncev lahko pristanejo potem v vojski ali pa v policiji. Planinstvo je zavedeno kot šport z tega vidika, ja, ampak hoditi v hribe je pa pač čisto stvar vsakega posameznika in verjetno bo vsak tako tisti, torej planinci in alpinist rekel, če ga se vpraša, zakaj hodi, mislim, odgovorov pa neštevati. Testo je pa, mislim, pač meni osebno, ker je fajn, kak zdaj, ne. Kaj ste nekaj med olimpijski šport je alpinizem? Ne, Olimpijski komite Slovenije ga vodi. Olimpijski komite kategorizira športnike v Sloveniji in alpinizem in športno plezanje sta med kategoriziranimi športi. Alpinizem nikakor ne, alpinizem ne more biti, čeprav medalje pa so alpinisti že dobili olimpijske, par takih, ja, Mesner, Kukučka, konec koncev za prvi spon preko severne stene Matterhorna 41. leta, potem 31. potem 32. leta naveza dobila. So pa športni plezalci zdaj kot probni šport uvrščeni v Tokiju 2020. Tako da načeloma, torej plezanje bo olimpijski šport. Kje je tisti, ki znaš dobil glasna? 4, Marko Prezelj. Drugače so jih pa še pač tudi drugi naši dobili, ampak Prezelj je tisti, ki je torej 4, potem pa ostali so potem z 2, ampak to so že hudi asi, tako da Prezelj v bistvu spod se ga ne da definirati z besedo.
tako dober v smislu teh ceplinov. Ja. Mogoče še tale gospodarska usmerjenost, ki si jo omenil SPD-ja, ki je potem pomogla k ustanovitvi te... Ja, zdaj mislim, dva vpliva gospodarska stanja, ampak če govorimo, treba je pogledati en kontekst konca Prve svetovne vojne. Torej, vihrala je vojna, da ne govorimo o Julicih in sploh tem delu, ki je bilo zaledje Soške fronte in ogromno planinskih koč in infrastrukture je bilo podrtih. Tudi 1/3 današnjega slovenskega ozemlja je bila v bistvu izgubljena, strani gledano infrastrukture planinske. Ampak tisto, kar je ostalo na tej strani Rapalske meje oziroma meje z Italijo, so ti, torej SPD, so se usmerili, da obnovijo. Torej so se čisto gospodarsko usmerili, finančni benefit so iskali za to, da obnovijo koče in tudi da gradijo gorski turizem. Ker planinske koče so, mi vidimo, da so to koče v gorah, ampak konec konca oni so imeli hotel Zlatorog v Bohinju, tudi je bil njihov. Pomeni, da oni so se usmerili na za to, da bojo čim bolj finančno dobro stoječe društvo, medtem ko mladi po vojni, seveda vsak tak prelomni dogodek pomeni nov zanos, takšen in drugačen, in mladi so želeli eno to športno komponento, v smislu, dajmo plezati v krilih, in oni se tega niso želeli, zato so ustanovili. Torej prvi alpinistični klub. Ja, fino. Tako da jaz sem našim referentom še enkrat prav lepo zahvaljujem. Bili ste krasni, zanimivi.